mestno godbo Novo mesto smo se odpravili v kino na čisto poseben dogodek na mešanico glasbenega in filmskega doživetja. Izvajali so glasbo iz filmov in risanih filmov, napovedi posameznih skladb pa popestrili s projekcijo na filmskem platnu. Pobuda za koncert je padla septembra med vajami, ko sem godbenike vprašal, a bi naredili koncert za Valentinovo ali za 8. marec, ali filmsko, pa so bili vsi takoj za, da bi naredili filmsko in tako je se nastala ideja za ta koncert. Sama ideja je nastala v rokah našega dirigenta, da bi enkrat s filmsko glasbo se predstavili še širši publiki. Takoj seveda so začele padati ideje take in drugačne in kot sama tematika že filmska glasba smo se tudi na koncu odločili za, da bi v sami kino dvorani predstavili se s to vrstjo muzike. No, na koncu pa sam uspeh bil tle viden. Znanih in priljubljenih filmskih skladb je seveda ogromno, tako da je bilo izbiranje repertoarja precej zanimivo. Skladbe najbolj pač mal tudi želje samih godbenikov, mal pa tudi dost na zmožnosti same godbe in posameznikov in neki zgodbe tudi, kaj bi lahko se navezvalo čez koncert. Tudi zahtevno skladb je bila precej raznolika. Najbolj zahtevna danes so bila Gulliverjeva Popotovanja, to je sicer originalno delo za pihalni orkester, ostalo pa otroci imajo radi risanke, pa starejši, te starejše filme, ki jih poznajo, katere pa otroci žal ne. Nekaj povsem novega za godbo je bil tudi prostor, kjer so nastopali. Je dvorana je tudi primerna za take koncerte. Je treba malo prilagoditi samo dvorano, no, temu, ampak se pa da spelati, se da. Moram reči, da smo z akustiko tukaj kar zadovoljni. Prvo je bilo pa to, ne, da bi temo koncerta, tema koncerta sodi v kino in tu se nismo dost spraševali, da bi koncert organizirali v kino. Dogodek, ki je leto zaživel premierno, ima vse pogoje, da postane bolj reden. Zamisli so, kaj pa bomo pa še videli, da bi še tako zgodbo tudi z lastimi filmi mogoče še tudi malo razširili na kak daljši film. Kljub novemu projektu izzivov za novomeško godbo ne primankuje. Da se odležimo kakšnega pomembnega tekmovanja, še posebej v kakšni tujini. Trenutno pa, da zbiramo mladino, da pritegnemo mlade ljudi, da pridejo v godbo, da pridejo v orkestri špilati, ker to je le neko povezovanje med mlajšimi generacijami in starejšimi generacijami. Glavni izzivi tukaj je recimo zdržati za to ekipo, ki je zdaj zaživela skupaj, da se bojo razumeli, da se bojo radi imeli, da bojo radi hodili na vaje, pol bo zgodbo tudi vse dobro. Razrešiti morajo tudi vprašanje prostora za vadbo. Vse svojih prostorov še zmeraj vlastnih nimamo. Ne? Zdaj, trenutno so nam zelo naskočili na pomoč Bojašnica, Novo mesto, kjer nam nudijo prostore in kjer lahko potekajo vaje vse nemoteno, tako da še enkrat hvala lepa Vojašnici in vsem, ki so nam pomagali k temu, da smo mi do teh prostorov prišli.